Anže mi je spet dal eno nemogočo nalogo, ker očitno noče, da jaz kdaj zmagam. Tokrat je žreb določil, kako čudno, da spet, ne, da greš ti Škodo Scala, jaz pa z busom iz Kopra do Ljubljane. Ja, tako je. Zanimena je, kakšna je razlika, če namesto avto porabiš redno avtobusno linijo in da ne bom imel preveč prednosti, spet štartava na isti lokaciji tukaj na postaji, ker v realnem svetu sploh ni realno, ampak okej. Okay. A zdaj te moram še čakati, ali kaj? Ja, dve urci. Da bo bus. Ne bom te čakal tok cej. Boš, boš. Ja, ne bom. Je lahko mi tak čas poveš, kaj v Škodi Scala. Kaj ne ti povem? Ne vem, kako stane. Ej, it morava. Dej. Začni štopat. 3, 4... Počak. Zdaj. Si? Ja. No, bejš ven, no. Kje pa gre? Veronti. Ok, hvala. Živa. Gre v Ljubljano, ne? Končno. Prejšnji teden sem imel porabo do Kopra 5,7 litra. Me zanima, če bo na poti nazaj dosti več, ker je treba premagati 700 višincev. A kako toliko vas zanima, če je pa morje na nuli, Ljubljana pa samo na 300 metrih višine? Ja, ker je vmes še razdrto, pa Postojna in še kaj. To pa pomeni klance, ki povečujejo porabo goriva. Avto navzdol ne nadoknadi tistega, kar porabi za gor. Ampak me ne skrbi, ker je 1,5-litrski TSI več kot dovolj zmogljiv, tole dejansko bolj priporočen kot pa dizla, ker je s porabo dovolj varčen, lepše brni, bolj čist je, pa še fajn gre. Ja, je že popoldne, kar pomeni, da bodo vsak čas ljudje končali službo in bo na cestah gneča. Ampak najbrž ne v moji smeri, vsaj do Ljubljane ne, tam se pa potem itak zabaše do centra oziroma do avtobusne postaje. Tja bo namreč pri Romu Matej. Pa me sploh ne skrbi. Po avtocesti se peljem lepo 130 km na uro, pot je dolga okrog 100 km, kar pomeni slaba ura, če ne bi bilo mesta, tako pa najbrž dobra ura. In še vedno imam mir, ker sem v avtu sam, avto je zelo prijeten, prostora pa toliko, da bi samo prtljažnik lahko pospravil vsaj 3 migrante. Ali pa 4. Več kot 2 ure in pol sem rabil prejšnji teden z vlakom do Kopra, nazaj grem pa z avtobusom. Očitno so pri nas busi vedno boljše izbira, ker so vlake ostali nekje v prazgodovini. Pa še hitrejši so. Pa še ceneje. 9,60 € sem dal za karto, zadnjič pa 11 €. Če vzamem tale, ta mal bus pa 12 €, ki gre direkt po avtocesti. In evo, jaz lahko takole varno brskam po telefonu, a že me ne svi. Jasno je, da se Slovenci radi vozimo z avti, če si pa tako hitreje na cilju. Ampak prav vedno. Dokler je javni prevoz takšen, kakršen je, ga težko priporočim, sploh če se vam mudi. Mogoče lahko priporočim edino to, da se lahko več ljudi naenkrat vozi v enem avtu, ker vidim, da ste večinoma samo po eden. Na ta način bo izpustil manj, pa še manj gneče. Mal filozofiran, ker še vedno čakam Mateja. Kaj je s tabo? Pušem z bo avto. Spiš, kle. Ja, če te čakam že 1 uro. Uro pa 7 minut sem rabil. Ti pa kaj? Točno 2. No? Pa 5-9 imam porabo, se pravi, sem še vedno bolj učinkovit od tebe. Hele, nimam kaj reči. V glavnem, do naslednje oddaje, varno za volanom. Ej, vlak za zalog te čaka. Zdaj pa že skoraj doma. Imam 2 avta parkirana tam, ne veš? Se bolj, už k 3 doma. Ja.